že en cajt ni bilo takega doživetja, kot je danes. Prišla sva v Kobarid, oziroma natančneje, lih malo napred Kobarida, čez en tak fin most do Drežnice. Tukaj je pa en tak lep razgled, pa še bolj zanimiva barva avta. Ja, na ta hud razgled sva prišla s tole Fordovo puščico v tele hudi rumeni, oziroma tangerine barvi. Tangerine oranžna. Jaz mislim, da je to tudi najboljša barva za fokusa trenutno. In tole je v bistvu ta zadnj, ta pravi, tist športen fokus. Fokus ST. Da zdaj takoj utemelim svojo izjavo, da je to zadnj, ta pravi športen fokus. Kolikor je meni znano, so pri Fordu končali razvoj naslednika RS-a. To pomeni, da je tale zdaj ta zadnj izdelek Ford Performance, kar se tiče fokusa in kar se tiče motorjev, ki jih poznamo. To pa pomeni, da ima tale fokus kar ene velike čevlje za zapolniti v svoji družini. In če ga v bistvu primerjamo s prejšnjim STM, ima tukaj kar ena velika razlika, se pravi prejšnjemu 2-litrski motor pa 250 konjev, tale ima pa 280, kar je pa tako konkretna nadgradnja. Pa poznavalci bote hitro opazili, da je tudi tukaj zadje ena majhna razlika. Prejšen Focus ST je imel na sredini en metuljčkasti spuh, ta ima pa taka dva surova, vsazga na eni strani. In tukaj se skriva kar velik karakterja. Pa ni vse samo v surovih konjih. Tudi tale turbina tukaj noter je zelo pametna, ker jo fokus tudi pri nižjih obratih drži v tem, da se vrti in je turbolukna zelo majhna oziroma čist neopazna. Avto res zvezno pospešuje. Za boljšo vožnjo so dodali tudi malo bolj trdo pa čvrsto podvozje, pa seveda elektronsko zaporo diferencijala, ki vam pomaga malo bolj spelati ovinke. Ampak to so zdaj samo besede, vse ostalo se pa občuti v vožnji in tam naredi veliko razliko. To pa zdaj, če se lih malo dotaknemo znanjosti, velik delež teh športnih avtov ima neke te fake zračnike za filene z plastika. Tale pa ne, vidite, so ta pravi. Drugač pa tako, kot sem že povedal pri karavanski različici ST-ja, tudi tale nos je meni izredno všeč, tele velike maske za zajem zraka, pa tudi tale dva siva dodatka tukaj spodi naredi ta avto res agresiven, tak športen. Pa ne smima pa zapna tele 19-palčne pletišče s hudimi zavorami, pa še mišelinke ime unete športne. Pa na tem zadnjem delu ne smima pa zapna tale spoiler, ki je pač lepo zavihan, pa prije še bel da izraza kot pri karavanu. Nedolg nazaj sem imel jaz izkušnjo s Focusom ST in sicer v karavanski in dizelski različici. In že takrat sem pohvalil vse vozne lastnosti tega Focusa. Tale je pa zdaj še malo bolj nabrit, bencinska verzija, pa še takratek, se pravi hot hatch. In tale je res pripravljen na to, da zagrize v ovinke. Zdaj, kakor je Primož že rekel, motor je tukaj en velik bonus, ker je že iz prejšnjega RS-a zadeva preverjena, dober zvok, dober navor, pa čist zadost konjev, po mojem mnenju. Kar se pa tiče vožnje, avto je še zmeraj precej udoben, ampak ki ga pa prestavite v sport ali pa v race mode, takrat pa rata že kar malo bolj trd. Ampak to ni nič slabega, to dejansko hočemo tisti, ki se radi podimo po takih ovinkih. Sej res, da kakšna vožnja na avtocesti postane malo manj udobna, ampak ta avto pač ne sodi tja. V večini primerov, večino časa ga boste vozili za vikend, pa po kakšnih lepih slovenskih cestah. Pri tem Focusu ST so se prvič pojavili tudi vozni profili, se pravi lahko izbirate med slippery, normal, sport in pa race. Pri race mode v bistvu avto izklop vse tista pomagala, avto rata malo bolj igriv in tudi meje dovoljenega se pomaknejo precej višji. Ampak je pa priporočeno, da se ga uporablja samo na pisti, ker lahko pride do kakšnega pripetljaja, sploh za tiste, ki avto še niso tako vajeni. Pa še ena fajn zadeva je tukaj pri bencinskemu avtu dodana. Rev matching. Tisti, ki ne znamo, nam to pride izredno prav. To pomeni, da pri prestavljanju navzdol avto sam doda obrate, ki jih rabi, da se motor zavrti in ne cukne pri prestavljanju navzdol. Pa tudi ne izgubi se nobene hitrosti pri temu. In to pri športni vožnji pride še kako prav. Pa nikakor ne morem mimo tega, da je najboljša zadeva pri tem avto pač zvočna kulisa. Ta avto res nenormalno poka. Ni pa tako, kot pri RS-u, ki res vsakič poč. Tukaj se moraš malo potruditi, ampak te res lepo nagradi za to. O materialih v notranjosti sem jaz že govoril. Prijetno usnje, volan je tak malo bolj debel, malo bolj možat. Perforirano usnje, sedeži so iz delne alkantare, pa delnega usnja, pa seveda rekarotovi, tukaj nič drugega ne pride v poštev.
Pa tudi pri tele bencinski izvedenki ne zgubite nobenega luksuza. Sedeži so električno pomični, tukaj imam spredi head-up display, Sinkov sistem, kakor že poznamo, ogrevane sedeže, praktično vse, da je to lahko še zmer en udoben daily driver. Pa obenem tudi vikend igračka. No, pa še ena zanimiva zadeva, launch control. Zdaj pa mislim, da je čas, da tole sprobamo. Si zmi reče, da dobre stvari se hitro končajo in tekaj tudi s tem vlogom. Mi dva stvari so uživala s tem fokusom ST, pa ta prav športnika, ne? Jaz mislim, da bova še zdaj malo uživala. Mi dva se greva naprej podit po ovinkih, vi pa subscribejte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu.